Zadnji del serije Zvezdan. Dame in gospodje, dajmo pogledajmo v zvezde. Aplauz. Tu pa backstage, fajn. Ne, tle bom imela koncert. Kva? Ja. Je kolik folka gre sploh v ta pajzel? Jo tam nek, Jurja pa pol. Ah, okej, pa cool, fajn. Kje pol backstage? Naravnost pa levo. Thanks. Kva je? Še eno opravičilo za menstruacijo? Ne, bi pa prosil za eno toplo brisačko, da mi malo pore odpre. Ene jagode, pa brez smetance, prosim. Hujšam. Kva pa si za en? Jaz sem Zvezdan. Zvezdan! In včastva me, da ste me spoznali. Kva v tem backstage tako po Švicu smrdi? Kašen backstage, ljuba duša? To je učiteljski kabinet. Ja, ki pa naj se jaz pojne na stop pripravim? Nastop! Ja. Kot ekspert za zdravo življenje ne ti povem, da te s tem fukročkam ne morem spustiti na oder. Jo, jaz bi rekel prej ekspert za Oktoberfest. To no, vsi so že tle, on pa. Hočemo, Svestana. Hočemo, Svestana. Vse štima brez histerije, prosim, najmo se prima. To je bila drugač rima. Hočemo, Svestana, hočemo. Vse gre po njega, no. Ena, dva, o dobe, šir si ti... za dva, tri, štir, grem na pir. Kva pa vidva delata? Kva misliš, da delava? Trenirava! Poglej se, kakšen si, kaj truplo, ti tudi lahko malo treniral. Kva je s tabo, ma ni šans. Pet, šest, gremo jest. Sedem, osem, burek, prosim, devet. Mam še eno za vas. Ženska je kot parket, ko igraš košarko na nej, piska. Ej, Megna. Ej. Kako naj zdaj pojem? Sem vas zadihan. Ti sam usta odpire, sej plebek. Sam mi gre na hujšanje. A raj še malo počakava, a? Jo. Prav. Prinesi mi pivo in naj pivo na glas. Srečna bo vsa Slovenija. Ko pridem domov, že ljubca me čaka. Mene pa še nekar ni. Ako spet pridem, ona me kuče. Ona ne spusti me z rok. Ona me hoče, pridni me ni bilo domov. Sindikalizme, sindikalizme. Ljubca si moja, morala bi videti ta razraz. Ti pa tvoj polka štanc. Rimec, čau. Tiša na betonu, polna alkohola, vse meži spihučejo makina do jaja. Poza se povesti moj komad se rola, daj ta bilni traja. Žive v turbo, folk! Pa tudi ne... Top. Kera legenda. Zvezdan, hitro okrevanje ti želim. Vse bo. Juri Zrnec je čist ganjen. Juri.
Vse v redu, lej. Rad ga imam.